Največji poudarek smo dali prav gospodarstvu in sicer tudi mi predlagamo znižanje davkov, zmanjšanje administrativnih ovir in pa povečanje konkurenčnosti za nova delovna mesta in seveda tudi za ohranitev starih. Pri tem je izredno pomembno, da podjetja imajo sredstva, ki jih lahko naprej vlagajo v razvoj, ustvarjajo nova delovna mesta. Vsi vemo, da če ne bomo spodbujali gospodarstva, potem tudi ne bomo imeli denarja ne za pokojnine, ne za šolstvo in ne za delovanje države. Zato v Novi Sloveniji menimo, da je treba gospodarstvo zelo poslušati, sodelovati in naloga države pa je, da sprejema take ukrepe, ki bodo v pomoč gospodarstvu.